Lepo vas je videti na soncu, na svetlem osrednjem trgu najlepšega mesta v Sloveniji. Dobrodošli na Univerzi na Primorskem, najmlajši od treh javnih univerz, najbolj pogumni, najbolj propulzivni in tisti, ki svojim študentom omogoča ne samo izobraževanje za prihodnost, ampak tudi omogoča delovno okolje, kjer se bodo pridobili čim več izkušenj. Ampak začnimo najprej pri tej misli. Prihajate na univerzo, na univerzitetni študij, pred vami je petletno obdobje, ki je najlepše, po mojem mnenju vsaj, najlepše v človekovem življenju. Mi smo tukaj zato, da vam bo to obdobje ne samo čim lepše, ampak da se boste tudi čim več naučili. Zato bodo poskrbeli tako naš sektor za obštudijsko dejavnost, študentska organizacija Univerze na Primorskem, študentski svet in vse drugo, kar sodi zraven k temu, da bodo vaše tudi rekreativne dejavnosti take, kot morajo biti. Zato bodo poskrbeli, verjamem, tudi na mestni občini Koper, ki je primerno okolje za to univerzo. Vsa tista infrastruktura, ki so odizraven. Ampak univerza kot taka, profesori in vsi tisti, ki skrbimo za vaše izobraževanje, moramo poskrbeti predvsem za to, da boste čim več odnesli. Ampak odnesli tja, kamor boste lahko uporabili. Ta univerza ima poleg tega, da vam daje izobraževanje, vam omogoča tudi veliko praktičnega izobraževanja, veliko dela izven univerze, zato ima ta univerza vsaj dva izredno pomembna projekta, ki si jo velja zapomniti. Smo edina univerza v Sloveniji, sploh edina institucija, ki je pridobila center odličnosti evropska sredstva za naslednjih 5 let, kjer bomo zaposlili veliko mladih ljudi, verjetno tudi kakšnega med vas. Postavljamo center, referenčni center za celo Evropo za obnovljive vire, predvsem les, kjer zaposlujemo interdisciplinarne poklice. In postavljamo podružnico prestižne ruske univerze v Lomonosu, ki je neke vrste, lahko rečete, ruski Harvard oziroma ruski Cambridge, če uporabljam angleško okolje. Od letošnjega leta dalje mogoče drugo stopnjo ekonomije in financ študirati tudi pri nas, torej preko te podružnice. Pred vami je torej, verjamem, svetla prihodnost, odločili ste se za pravo univerzo, za tisto, ki je najbolj pogumna, najbolj hrabra, tista, ki ima med vsemi tremi javnimi univerzami v Sloveniji najlepšo prihodnost. Srečno!